Ali izhodiš, končno bi se bil sporazum ustrezen. Odgovor je ne. Prvič. Sporazum je bil dogovorjen in sprejet mimo vseh multilateralnih forumov, saj so se avtori zavedali, da tako besedilo ne bi nikoli preživelo debate. Tudi v Sloveniji se je ob sprejemanju tega sporazuma ni izvršila nobena javna razprava oziroma soočenje mnenj. Drugič. Člani strokovne ekipe, ki so v imenu Slovenk in Slovencev izdali strinjenje s podpisom, so to naredili brez kakršnekoli strokovne analize učinkov in vpliva na slovensko gospodarstvo, čez da tega ni storila nobena podpisnica. Zagovorniki niso znali pojasniti, komu bo akta koristila in kakšne posledice bo imela na razvoj spletne ekonomije v Sloveniji. Tretjič. Jezik sporazuma je po mnenju pravne stroke, med drugim tudi dr. Maje Jančin-Pogataj, ki bo svoje mnenje predstavila kasneje, nejasen, dvoumen in lahko vodi v kontradiktorne interpretacije. Akta sicer ne predstavlja konca poti, kjer bomo s prejetjem sporazuma podpisali smrtno obsodbo internetu, kot ga poznamo danes. Vendar je njen namen kljub temu zelo jasen. Utrditi stara pravila varstva avtorskih pravic in intelektualne lastnine z večjim nadzorom interneta. Zagovorniki akta sporazuma se pred kritikami branijo z argumenti, da akta ne predpisuje ničesar groznega, ampak zgolj predlaga večje varstvo intelektualnih pravic in zgledovanje po državah, ki imajo to področje bolje urejeno. Kakšni so ti zgledi? Je to Francija s Hadopijem? So to ZDA s predlogi SOPA in TIPA? To so edini zgledi, ki avtorje akte zanimajo. Ohranjanje starih pravic, obrana starih monopolov, nadziranje interneta v imenu preganjanja piratstva. In tem zgledom hočemo slediti tudi v Sloveniji. Brez utemeljitve, brez premisleka, brez debate. Preden zaključim, bi rad predstavil še nekaj pomislekov javnosti, ki smo jih zbrali v okviru portala e-demokracija.si. Ljudje so napisali, akta ruši pravni red. Po sedanjem pravnem redu mora dolžnik dokazovati krivdo, po akti je treba dokazovati nedolžnost. Akta uveljavlja standarde industrijske družbe, ki so neprimerni za informacijsko družbo. In sumim, da akta ne bo koristila slovenskemu gospodarstvu prej nasprotno. Namesto, da se bomo s podpisom akta sporazume podali na pot, na katerem se bo veliko težje obrniti oziroma spremeniti tok dogodkov, se raje sedaj odločimo za zavrnitev, ne za zamrznitev sporazuma in izberimo drugo pot, ki bo vodila do spletne pokrajine, v kateri bomo lahko ustvarjali in uživali vsi. Zato akta mora pasti. Hvala lepa.